bistvu ta je glavna prednost in drugačnost tega je, da se ne potrebujemo na krmilih, v nahrbtnikih prevažati tovora, ker vemo vsi, kako je to dan danes zoprno, sploh če imamo neke torbe in tem gremo še po nakup za vsakdanje življenje. To zelo pripomore, pripomorejo tudi v bistvu, da je, zakaj je trikolesnik, ker je bistveno bolj stabilen. Velike sprednje kolesa omogočajo zelo udobno vožnjo po vseh mestnih središčih, tudi če niso asfaltirana. In ja, kot ste omenili, lesena deska je široka, ker se malo drugače stoji kot na klasičnih skirojih. In v bistvu ja, je to v bistvu ročno izdelan neka inovativnost na tem področju. Tako. Hitrosti se tudi da verjetno prilagoditi? Ja, absolutno. Zgornja omejitev hitrosti je na 25 km, kolikor je tudi dovoljena maksimalna hitrost za takšna prevozna sredstva. Je pa tudi po stopnjah, tri stopnje imajo, torej pomeni z najnižjo lahko se vozi tudi kot cruise varianta po središčih mesta, torej do 5-6 km na uro. Kakšna je pa polnitev potem, na koliko na kilometre ali na koliko se da polniti? Ja, v bistvu ta skiro, kar je tudi prednost pred ostalimi, ima snemljivo baterijo. To pomeni, se baterija lahko sname in se jo polni, ne rabite z celega skiroja nesti v službo, v pisarno, se priklene kot kolo, vzamete baterijo in jo polnite v pisarni. Zdaj, same baterije so pa menljive, torej pomeni po potrebah vsake stranke, se pač prilagodi velikost baterije, kakšen bo imela dnevni domet, tako se pač potem tudi naroči in montira takšna baterija. Kako to, da ste se spomnili nečesa takega? Izkušnje, verjetno pa praksa. Tako, v bistvu je to začetek tega je bilo na letovanju, ko smo bili z družino in ko vidim, kakšne probleme imajo, kot smo že tudi omenili, za karavaning, je v bistvu naš ciljna publika, predvsem bom rekel tudi ostali, karavaning, zaradi tega, ker ko parkirajo svoj avtodom, so imeli velike probleme dnevne nakupe opraviti v malenkost oddaljeni trgovini. Ta pa je bilo v bistvu omogočajo to ravno to varianto, ta enostavnost dostopa do sveže zelenjave in vsega tega, kar si ponavadi avtodomi težko privoščijo. Se da kaj zložiti še to? Absolutno, je zložljiv, poklopen, tako kot vsi klasični električni skiroji, zaradi svoje širine malenkost je večji, malo več prostora zavzema, vsekakor pa bistveno manj kot pa ta kargo kolesa, ki smo pač od katerih smo funkcionalnost potegnili.